Dober dan, pozdravljeni v nov teden. Ura je 7:08. Nisem imela vloga prej, zato nisem več vlogala. Včeraj sem spet naredila juhico, dala sem samo korenje in lečo, še celo brez čebule. Ampak je ful dober ratelj, seveda začimbice, a ne sol, poper, kumino, kurkumo sem še dala, ja. In sem to pol zmiksala in sem danes imela topo obrok, ko sem prišla, da tako res ni božga. Da se moram res malo bolj organizirati, pa si pač pripravljati obroke sama, pa pač koli spolno vredna živila jes, pa tako naprej, ne. Da bomo bolj zdravi, ker jaz ko tu znam izpuščati obroke in redno jes, kar pa sploh ni dobro. Danes sem na Millerju in sem kupila tele štupke. A niso luškane, mislim jaz, ko sem tole videla. Bo kazala na nogi. Na voju tu gleda Masterchefa. A ni dobro, o, kako so cute. Tako so luškane. Stopro, moraš imeti nek tak outfitek, ker je škoda, da so skrite, no. Iz podjetja Cornetto.si so mi poslali tole za degustirati. Se pravi, to so dobesedno kornetki, a ne, tako kak ješ sladoled in pol, ko na koncu ostane un mali kornetek, čokolada, no to je to. Dobesedno to. Majo temno, mlečno in pa belo čokolado. Meni je seveda bela najljubša, je dosti sladko. Jaz sem da pokažem, kako zgleda. Takole. Luškano. Cornetto.si, če te zanima. Juter je praznik. Jej! V bistvu pozabljam, da je praznik, je že kar uno... Že razmišljam, aha, zjutraj delam, grem v službo. Aha, ne, ne greš, ne rabiš. Počasi bova še zrihtala vse. Da sva že res 3/4 zrihtala, sam še tale štedilnik. In pride v bistvu sem, lihtle, kjer si ti. In to je to. Sicer... Jaz zdaj tle doska snema, ampak je delam, tako da ne vem, kako bom to pol, ampak ok, bomo videli. Tale knjiga je ful dobra, pač zgodovinski roman, na Siciliji se dogaja, tako ful priporočam res, ful je dobra. Vesel dan državnosti, draga naša Slovenija. Takole midva se doma, zato kar je bilo nekaj bi dežno povedan. Imela sva kolega Duleta na obisku, je prišel na kofe, pa smo šli en tak kratek krogec, tle, na sprehod, na kratek sprehod. Zdaj bom naredila jajčka za zajtrk, pa pa bomo videli, kaj bova kaj počela. Pač po moje, tak sej brala, kaj gledala, umirjeno, počivala, torej tak nov delovni dan, tako da upam, da se imaš lepo. Oj! Občutek imam, da je ponedeljek, ker je bil pač včeraj praznik, a ne? Kar je kul, no. Ja, da se pa še dam. Še par stvari bi pokazala, ki sem jih vzela. Zdaj bila na busu ena punca, ki me je prepoznala z YouTube-a in sva se fotkali. To je bilo v bistvu moj prvi tako selfie z nekom, tako da, hvala. Če me daj kje srečaš, prosim, pozdrav, kakšno rečemo. Nad se bat, ne grizem, tudi če zgledam, tako, vse je cool, ok. Jaz sem pač ful resna, ker sem zama, tako. Prebrala sem tole knjigo, Ljudmila Ulička, Ulička, Sonica, to je v bistvu roman o Soni, dogaja se v Rusiji. Prebrala sem dejansko v enem dnevu, to sem danes prebrala na busu. Ful se hit bere. Nič posebenega, tako ne bom rekla, da priporočam, ne bom rekla, da ne priporočam, tako, srednje. Vroče. Šla sem še v Sano Labor. Vzela sem tale Magic Rooty, to je v bistvu tako na mest kave. In ne moreš verjeti, ampak zdaj zadnja dva dneva, včeraj pa danes mi kava sploh ne sede. Včeraj sem tako spila dva požirka, nisem mogla. In danes v službi, ko sem se jo naredila, sem jo tako malo spila in nisem mogla. Tako, kaj se dogaja z mano? Tako kava je nekaj najboljšega za me.
To sem že fulkrat videla, no. To, da ne vem, no, bi probala, je pa čist natur. Je v bistvu adaptogenimi zelišči, medicinskimi gobami. Zdaj, kašen okus ima, ne vem. Bomo videli. Pa je, da ima tako malo tako okus, ampak pa, ko se navada, si čist okej. Okay. Tako da, bomo videli. Pa še neka taka bolj zdrava, recimo, proteinska ploščica. Pa sem da še v DM-u. Kupila sem tele njokce, polno zrnate, pirine mokce. Njokce. Tole in trebelo, ne se vemo, obožujem. Tole šipkovo marmelado. In pa tele neke polno zrnate, pirine polno zrnate krekerje. Tako da, to je po moje ful dobro. Ker sem nekaj sem že ene našla, smo doma jedeli, ampak ne vem s kje, moramo tako vprašati. Zdaj lejem tale plazma ice cream sandwich. Kako je to dober, my god. Lep pozdravček. Danes sem naredila svoj kruh. Po ful, ful dolgom času. Ne vem, če je ratu. Je še malo vroč, ko se jim pokažem. Iz samo dveh sestavin in sicer pirina polno zrnata moka in pa sol. Kvasa nisem hotela dodati, pecinega pa nisem imela, no, tako da. Zdaj si tle pogrevam palačinke, dala bom sirčak. In mela se jest. Pol pa delat. Kruh. Mogoč bi ga morala sam še malo. Dobar je. Drugič bom sam še dodala pecilen, pa dala bi ovsene kosmiče gor. O, sirčka. Ma kulje, lej. Malo, ko prideš delnik, bom delala svoj kruh in tega strogovine sploh pogledala več nam. Dobar je, dobar je. Ful dolgo še nisem delala in sem že kar tako malo pozabila, no. Ampak je pa spel. Ej! Dobro jutro, zdaj sem naredila smuti, banana, kokosov napitek, pomarančni sok, pa malo agavinga sirupa in je ful dober. Res wow. Hodila sem imeti nekam na nek toast, a ne ta francoski toast, ki je pač malo za makco, pa to ali sladka verzija. In posled kot cene 8-9 evrov. In mi je brez veze stari, res tako. Zdaj, ne vem, no, too much od te cene Ljubljane, da torej, too much. Tako moram je začeti čim več doma pripravljati pa kuhati, da prišparamo. Zdaj bom še malo brala, pa spila tale smuti, pa bo počasi službo. Ej, sploh ne dojamam, da je že konc junija. Ko sem pač videla, na TikToku mi je vrgal ven, ko sem objavila iz Pule video pred enim letom. In samo ono, tako konc meseca. Ker mi da se pa sicer na začetku junija tam in so ono, čaki malo, kva? Konc junija smo. Ne vem, meni je ta cajt nenormalno hitro, res nenormalno. Da še pokažem one pisane žabe, a veš, koliko dobro pridejo? A ni cool. I love it, pač pule dobro, da. Tole sem naredila kot nek tak krompirjev curry, noter še čičerika, čebula, a ne itak, pa tale grah. Zdravo sem še riž naredila, maj se prekuham, da nima veze. Ja, nam tako, je kar okusno, no tam 8 od 10 recimo.
Ajca ga res, ka pr norcih. Zdaj greva na kavico s kolegom. Z dragim in pa s kolegom Tuletom smo zdaj prišli v slovensko hišo. Bomo nekaj jedel. Ful je lepo, tle je tako tišina, pa bo hladno, prijetno hladno je. Kaj smo lepo v senci, tako da. Predjed. Tlele na slovenski, tako skor nikogar. No, tam je nekaj folka, vidim. Dok je vroče. To je zdaj moja popolna poletna oprava kapa. Še zdaj tole imam čez, ker je toga hajca. Smo ne vem, kako lahko, kako se turistom da takole hoditi. Tukaj je dež, ki teče, ko zdaj mala naša. Naštimala sva štedilnik. Ful dobro zgleda, ful sem vesela, tako da zdaj nimam izgovorov, komot lahko kuham, pečem. Sam ideje rabim, tako da vem, kaj bom delala naslednji dni. Raziskvala recepte. Jutro bom posnela malo bolj konkretno. Se pravi, to bom pokazala v naslednjem vlogu, ker zdaj se mi ne da. Se ga sam počistila in to je to. In tukaj bom tudi zaključila vlog. Fuh, hvala, da si tle, hvala za svojo podporo in se gledamo spet kmalu. Čau!